potem, ko dobiš medije podporo, je to nek univerzalno evropsko priznanje, tako rekoč žig kvalitete. Zato je pravzaprav MAO postal ena od inštitucij, ki jih je potrebno spremljati na področju arhitekture in zaradi MAO in Future Architecture je vsak februar bilo potrebno biti tudi v Ljubljani, ker si tam lahko srečal najbolj ustvarjalne in najbolj talentirane talente z področja arhitekture in najbolj propulzivne institucije z področja arhitekture. Tega brez programa Kreativna Evropa ne bi bilo. Ja, največja dodana vrednost je vsekakor v bistvu mednarodni aspekt festivala. Torej, na dveh nivojih. Prvi nivo je to, da nam sredstva Kreativne Evrope omogočajo vabiti tuje goste na festival. Zaradi podpore Kreativne Evrope je tudi večja prepoznavnost festivala v svetu in preko festivala tudi v bistvu slovenskega animiranega filma, torej produkcije, ki nastaja v Sloveniji. In mislim, da je Animateka nekako postala ta ambasador slovenske animacije. Brez podpore Evrope Inštitut za transmedijski dizajn danes ne bi bil to, kar je. Multikulturen, kreativni prostor, ki deluje in sodeluje v večjih državah Evrope.